Letno kopališče in pokriti olimpijski bazen v Kranju sta največji bazenski kompleks za vodne športe v Sloveniji. Letno kopališče ima velik olimpijski bazen in dva otroška bazena. V poletnih dneh vas vabijo na osvežitev in rekreacijo. Igrala v letnem bazenu so pravi užitek za mlade in malo manj mlade. Izvajajo se tudi razni vodeni programi. Reševalci pa poskrbijo za varnost in pomoč. Tu je tudi notranji bazen. Urejeno pa je tudi otroško igrišče Gibi Gib.